Evo, zdaj sem tukaj s prijateljem Stojanom Svetom in merva sevanje računalnika. Elektromagnetno sevanje, tukaj kaže po mikrotesla in je, se pravi, če gremo po semaforskih teh barvah, je nekje do 40 mikrotesel je semaforsko zelena barva, če od 40 do 70 je rumena, kar pomeni, da že vpliva na zdravje. Od 70 naprej je pa že hudo nevarno za zdravje in vpliva na DNK, vpliva na živčevje in tako naprej. In lahko ustvarja razne bolezni, kot to so mikrovalovne bolezni, ker je lahko so simptomi in za recimo demenco, lahko za Alzheimer, lahko za raka. Okvara jeter, ledvic, in pa Na 800 tle gor. stalna utrujenost in tako naprej. To je 1200, 1400. Ekran seva 1400. V levem zgornjem kotu je prišlo do 1400. V desnem do 800. različni računalniki imajo različno te senzorje oziroma te mikročipe, kjer je pač to sevanje povečano. Tako da vsak računalnik ima nekje druge, ampak v glavnem je vse to škodljivo in dolgoročno vpliva na škodljivo vpliva na Se zdravje. pravi, v levem zgornjem kotu je 20-kratno prekoračeno sevanje, ki je še ne bi bilo v mejah zdravega. Ja, vse, kar je nad 70, je že škoduje zdravju. Vse, kar je nad 70 mikrotesel, je močno, močno škoduje zdravju. Tako te novi elektrosmart metri so tudi izredno škodljivi, zaradi tega, ker je vse žice, ki so v hiši, so dejansko so antene za elektromagnetno sevanje in vplivajo zelo škodljivo na zdravje. Tudi mobitel, vsak novejši je mobitel, večje ima sevanje, ker ima več senzorjev, noter več čipov, tako da ni priporočljivo, da se mobi daje na uho, ampak da se uporablja z zvočnikom, preko zvočnika in v oddaljenosti pol metra do enega metra, ker signal z razdaljo pada, hitro pade na nižjo raven. To je to, zmečte računalnike preč, pa pojdite saditi drevesa. Ajde, živi Bog. No, lepo.